Vi tokrat dobivate eno najvišjih priznanj, veliko plaketo občine Radovljica ob občinskem prazniku. Kaj to za vas pomeni? Veliko krat me sprašujejo, kaj to pomeni, veliko mojih znancev, kaj mi to pomeni. Vesela sem, da ni samo moje delo pri meni ovrednoteno, ampak so ga spoznali tudi v moji širši okolici, torej Radovljici, in tega sem vesela. Koliko let že delate kot predsednica ljubiteljev stare glasbe? Je mogoče to pretežko vprašanje? Ne, ni težko vprašanje. Torej, v Radovljici sem jaz že 54 let. Pri festivalu oziroma pri društvu sem pa že 34. Tako da mislim, da je to kar ena taka lepa doba, kjer se naučiš marsikčesa. Torej, prvič moraš vedeti, kaj je ta poslanstvo društva ljubiteljev stare glasbe, torej da ponudimo s poslušalcem čim boljše koncerte, čim lepše vsebine koncertov, in to nam uspeva posebno zadnjih 10 let. In mislim, da je prav občina tista, ki nam zelo zvesto stoji ob strani, če te ne bi bilo, verjetno tudi festivala v Radovljici ne bi bilo. Kaj vas je pravzaprav pred tolikimi leti navdušilo, da ste se odločila prav za ljubitelje stare glasbe? Bilo je to pred leta 97, tudi v prejšnjem stoletju, ko je ta naš festival Radovljica, ki ga je vodil Klemen Ramovš, odšel v Brežice. Nam v Radovljici ni ostalo nič drugega, kot ali se postopiti in zopet na novo začeti, ali pa bi to vse propadlo. In to se je meni zdelo škoda, namreč, ker imamo to lepo našo graščino in to je prav primeren prostor za to vrstne koncerte. In tako sem pač hodila okrog župana, pokojnega Vladimirja Črneta, ki je bil najprej malo v dvomih, a bo to šlo ali ne. In potem smo ga le pregovorili, da poskusiti ni greh, in tako smo 97. leta ponovno oživeli prav Radovljiški festival z našo masko z te graščine. In tako je zdaj že zopet mnogo let preteklo, torej naslednje leto praznujemo že 20-letnico samo našega festivala v Radovljici.